zlata ura. Sem spala, nihala svežega zraka. Zdaj sem tu. Imam eno zelo preprosto nalogo. Spomniš svobodno. In če ne? Ne skrbi, ne bom te mučil. Nimam časa, še obleko bi se zamazal. Spomniš naloge, te bom ubil. No, kaj moram storiti? Pridna punca. Kliči to številko, predaj ta navodila. Zakaj? Že zvoni. Kdo je? Halo? Prosim? Ana Gran. Ne. Ne. Nemogoče je. Ne moreš biti. Zakaj si odložila? Kliči nazaj. Ne morem ugrabiti sama sebe. Da boš. Čim ne vidi nobene napake, te drugače, ki bi bila zanala za to zimu. Če se opozorim, ne bom nikoli v tej situaciji. Boče. Tega še v vsakem primeru. Ugrabljena si že. Najboljše je, da me zaupaš in pokličeš. Če boš to verjetno naredila, te spustim. Verjetno. To mi je res dolažno. Tvegaš vseeno. Ja, ograbljena si že. Ako mi zaupaš ali pa poskušiš spremeniti svojo prihodnost. Kaj bo? Halo? Prosim? Prosim, zaupaj mi. Kdo je to? Prijateljica, poslušaj me. Nimaš veliko časa. Kdo je to? Napačno številko imate. Poslušaj. Ravno si razmišljal, kako bi bilo, če bi te kušnil tisti blond tip poleg tebe. Kako pa veš? Ni važno. Samo zaupaj mi. Do tretje moraš priti. Do ljudskega vrta. Zakaj? Prosim, pomagaj mi. Reši me. Prosim. Ampak ura je že skoraj tri, ne bo mi uspelo. Teci!